Spoštovani, partizanska pesem je bila nosilka in glasnica narodovega duha in duše. V besedo in zvok ujeto bistvo naše preteklosti, ki ne glede na nezanesljivost našega spomina, biva z nami in daje našemu življenju težo in razsežnost zgodovine. Z njo smo na laž postavili starorimski rek, da med vojno muze molčijo. Slovenske so v najstrašnejšem času svoje zgodovine spregovorile na ves glas in zapele na vse grlo. Partizanska pesem pa hkrati predstavlja tudi enega od pomembnih delov naše pevske kulture in je zato še kako živa tudi danes. Tako smo lani vendarle dočakali, da je bilo petje partizanskih pesmi vpisano v register nacionalne nesnovne kulturne dediščine. In prav ohranitev te dediščine je že vrsto let tudi namen naše prireditve. Pobudnik za to pa je bil seveda kdo drug kot partizanski pevski zbor, ki ga vabim, da tako kot vsa leta doslej tudi tokrat začne nocojšnji praznik. Partizanski pevski zbor je seveda tudi nosilec omenjene kulturne dediščine, sicer pa je našim zvestim obiskovalcem težko o njem povedati kaj novega. Morda samo to, da od letos prvič v svoji zgodovini prepeva pod žensko roko, saj je taktirko prevzela Alina Kolomjec. Na harmoniki pa ga bo od že vrsto let spremljal Branko Slavič.
Imam še prijetno dolžnost, da izročim našemu partizanskemu pevskemu zboru eno mešno priznanje za današnji nastop, ki sva ga podpisala gospod župan in jaz. In tako bo tudi pri vseh zborih.